Pazi, le, kaj še notri, še koloma. Je v redu. Še lezim. Pesa se, še vedno gledam v motorista, ki je. Vse, da bo je to spremljal. Ti za mojim spizi, tebe za mano. Ne stisnem. Ne, dale, še znate še. Sem te gledal še. Daj pa izjiva. Je to že 125, če obrejete, da je 500 moče verjena pripada. Boži, kamer je nekaj? Lepo zastavljeno. Bez isto. Ji! Nekaj počas ve. Ji! Je v redu. Ji! Lepo je to. Tega je 8 komado, 90. Lega. Pesa šesto, 22. Lega. Pesa šesto. Sem že bil pri štiman. Daj probaj šesto, 22. Zahodna obvoznica Vodnikova. Komade pesec, zakaj se ne javljali? Spremljaš, daj besedo je za celovši zahodno obvoznico, tam je po Teha, da sem tudi najavljal. Prašiči, ha? Ja, vredo. Mesta 490. Ok, najgore. Ja, mi je bolj odzatiske. Kam gre jo zdaj? Zavirto na avto, sjeto, tam do Gorizke. Bova zdaj se na vodniku odnepelala in bova videla, tam se vijajo. Načim ne moreš. Ampak poglej, poznajo poti. Hm? Je v redu. Patrulja, ki je na celovšo zahodna borca, se lahko javi. Berejo, popodra pato autoceste. Popodra pato autoceste vodijo. Znači, to grejo proti, znači proti Štajerski. Celovški peljajo proti skozi avtoceste, ampak so že čez Celovško, čez, grejo že dojsko proti Štajerski. Ni, koj. Celovška je, to ni Celovška, to je Celovška. Ja, to, ja. Rek vam je naj. Daj mi Celovške poroča, daj mi jih preštej, pa povej, koliko jih gre. Ja, je, ja. Ki grejo od Celovške proti Štajerski. Koloma tanko, pa boste tisto probala spremljati, vendar ne jih uvirata, vaj ne bojo povozili. Zdaj, kada grejo le desno, levo na Celovški. Levo grejo na Celovški. Prosim. Vrba 203, vrba 201, prosim. Ja, po te strani tako še nisem vrba. Vrba 201. Ja, 203, jaz pridem, zdaj k tebi. Zdaj požuje, no, ki samo medi. Tu grejo le, pisa, in viš ogor. Vsi grejo. Završ proti Gorenski. Tako je. Proti Gorenski pelejo. Pesa 602. Nekvar jela. Jaz sem zdaj na portu. Tu ne gledajo, odmotjajo.